Evo, mami, je bila pametna, da bo skočila tu dol. Ja, skoči. Pa bo Liam prijel. Dobra, Liam, dobra, Liam. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravim novi vlogi, ljudje, ki ka dogaja. Danes je pa Kiki po pošti zopet prejel en veliki paket iz About You. Ho, tu notri je ogromno cot. Če čejte vedeti, kaj je tu notri točno, boste mogli počakati na jutri. 28. bom razkril kodo za About You za 20% popust. Idi na moj Instagram, Christian Grill, tule spodaj. Ne rabiš me followat. Samo idi, poglej si story, ker tam na story boš imel napisano kodo za 20% popust. Ker 20% popusta je ogromno, če nareješ veliki nakup. Idi na Instagram, Kiki razkriva kodo za 20% popust. Samo story si, poglej, pa je to. Gremo zdaj na vlog. Lete našega maliga. Kaj si ti? Smo ga za nič kaj snemali, tak? Ja, mali že skoraj da zna hoditi. Ja? Se dviguješ, pa se spušaš malo, ne? Pa že zobeka ima. Dva zobeka spodaj, pa dva zobeka že zgore rasteta, ne? Kaj boš povedal ti svojim gledalcem? Kaj jim boš povedal? Ha? Zdaj boš ti vedno več v totih vlogah, jel? Zdaj si že vedno večji. Zdaj že veš skoraj da, za kaj se gre. Že skoraj da je kamero drži, pa že sam vlogira. Kaj pa naša draga mami dela? Kaj za meglilo se je tule. Kuha, ne? Zajterk nam dela. Njam. Palačinkice! Kaj, nisi več središči pozornosti, ha? Čukame. Rokico mi daj. Tam da očičet. Tako je opasno zdaj v totih novih vlogah, kak kikijo to gladko kamera letile to. Sploh ni tresljajo več. Zakaj? Ker Kiki ima novo pridobitev, ima novi stabilizator. Kaki so občutki, ko gledate toti vlog zdaj? Tak vse gladko se premika. Ziher ful gladki. Like za toti video. Evo, Liam se že danes jutraj zbudo, je vunta letal. Pa kaj se je zdaj zgodilo? Čebela ga je piknala. Auč. Kaj si pa delal? Kaj si delal? Padu, Liam, belo je. Belo, Liam šal. Ko belo si šel? Lej. A frizurca tudi? Ja, Liam se je vlegal v travo. Nekaj se je igral, pa se je kotal, pa se je vlegal v travo. Pa na enkrat pik, ne? Zdaj se pa hitro oblečemo, pa gremo na sprehode, ka enega kratkega. Dobro, šele zdaj sem skapiral, ka bela pomeni. Če bela. Ja, Liam? A ti? Šubniki mu ne grejo. Pridi, pojav, kaj? Pridi, pojav, kaj si mislil pojav? Liam, tam belo. Topo, ne, tu, ajo, bela pikala. Samo ti si heroj, ne, samo zobe stisneš pa gre naprej, ne? Ja, pa nič več buba, nena. Kaj to? Kaj to? Ne vem, to imaš neko pičevamico še gor. Malo še pa bo on začel vlogirati. Bote videli, kakje vlogi boje specialni. Kdo si želi, da bi Liam enkrat prevzel vlog, pa bi enkrat vlogiral za en dan? Dobra ideja, el, Liam? Še malo atija. Aha, evo, Liam, primi. Evo, zdaj pa snemaj. Liam atija snema. Zdaj pa se sebi obrni. Tak, drži, fejs močno drži. Evo pa se snemaš. Atija še. Ati je tu. Mogu sem brni. Težko je upravljati za to temel. Se bo tudi Liam naučil. Bo tudi Liam pravi vloger, kmalo. Zdaj smo mi na sprehodeki. V bližji nas prihode, kaj je Liamček? Zdaj smo se pa ustavili. Kaj smo se ustavili? Kaj smo najdli? Neki homoside. Kaj se reče? Homoside. Homoside smo najdli. Kaj se je tu zgodilo? Ham se je zgodilo. Smo res alo, holy shit. Look at luck, eh? Kaj da je neko žvat tule nekdo raztrgal pa pojel? Ptiček je pojedlo. Ptiček je pojedli? Jo, one. One kosti. Ja, povej. One. Potrudi se, povej. Bo Liam pokazal, ok, pokazaj. Ajde, pokaži. Kaj je bilo to? Ptiček je pojedlo. Ptiček je pojedlo? Ja.
Tako je našega ptičega pojedlo, ko je Ati že zdaj skozi žalozen, jel? Jo. Jo, samo naši ptiček je naša stejna pojedla, ko se je zaletal notri. Malo heca, malo resnice. Gremo naprej, kam gremo zdaj iskat? Račke pa kozike, ba je, jel? Lijem. Ja, ja? Krešivamo naprej. Baby shark. Baby shark je notri? Ja. Misliš? Kaj ljudi mislite, je kak je baby shark tu notri? Ja, pa je visoko takle dol. Tu je prepad takle dol. Padeš, not pa nite več. Ti še kak je štoržek. Vrži paznja, not padeš. Ajde, da vidimo kak Liam vrže. Kobe. Wow. Si videl? Ja. On uživa, on ful uživa v naravi, vsako jutro se zbudi, že ob 8 zjutraj, odpre vrate, kar pobegne, nič ne jej, nič, samo vun, pa je že v naravi, se že ziba, že igra zunaj z igralami, ni da ni. Pa takle gremo malo v gozdeka, pa že v goši takle malo na špila. Njega boljšega, ko sveži luft v naravi, jel Sanja? Daj še Sanja se je šla igrat. Pa boš ti tam en v peskovniki naredila en grad? Jo, ki si pa ti naši mali fan? Čiliraš malo, pa gledaš, kak se tvoj bratec igra. Joj, ni račk. Če bo pošla mami v potok plavat, pa borata. Mami, pošla v potok plavat na mistrace. Tudi očk ni zuna, je tak, da Liam tudi ne je mogel očki gledati, jel? Ponavadi se tule zuna na travniki pasejo, danes pa žal ne. Slabo vreme, pa so vse noce poskrili živali. Danes je taka sparina zunaj, je ful vročo, ker se pripravlja k dežu. Ob dveh, treh bo dež, vse vete, kak je, pritiska dol. Vreme in spodaj, pri nas tule, ko smo ludi, ko hodimo, nam je vročo. Globoko je? Ja, boljši, ja, tam je globoko. Ja, pa ni tako globoko, ko motla greš prek, vidi. Globoko. Je globoko, pameten fant. Idi tam, lej. Tu bo šal lahko. Tu ni globoko. Tule. Tu pa ni globoko, če greš tu. Bravo, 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 bravo. Uspelo mu je. Mi dva z Lukasom pa žal bomo na kopnem ostala. Ne bomo prek šla na drugi otok, ne? Bomo kar tu ostala. Tu je pa toti stari most, ko je bil včasih, ko sem jaz bil manjši. Je bil tule prek vode. Ko sem bil ful mali, sem prek mosta hodil. Imam posnetke tudi, ko sem še bil manjši, ko sem še hodil, ne vem, drugi, tretji letnik. Srednje šole sem se tule vozil s peciklom. Pa skočil, pa tule je bil padel nekaj tu. Vam pokažem zdajle klip. Tako da to so bili eni izmed prvih mojih videov na YouTube, ki so bili snemani točno na toti lokaciji. Hopa, wow, ko skakalec. Hitro ocenite Liamo skakanje od 1 do 10. Evo, mami je bila pametna, da bo skočila tu dol. Skoči. Ja, pa me bo Liam prijel. Dobra, Liam, dobra, Liam. Ajde, mami, skoči. Ja, mami. Daj, skoči. Daj. Liam je tu. Liam je tu, mami, si čula. Pa daj, no, skoči za content. Roko si si skoraj vrnil varga, ko si skočila. Ja, ker sem tak zdaj. Dež je začel padat. Oj, tak ne moramo hitro pobegne domov, ker smo še kar en cajto do doma. Koliko? 2-3 minutke. Šibajmo, da nas nekaj orkan dobi, pa nas tornado odnese, ne? Tako je na katere ljudi, zdaj v drugih državah. Bežmo. Dež je začel fejstit. Kaj noga še te boli od čebele, ko te je piknala, si pozabo, jel? Možeš pogledat, če te še boli. Ta je bila dobra. Kje, ne, a niti čutiš več? Ja, rej, če si pa taki heroj, te pa sploh pozabi na to, da te je piknala. Daj rokico, pa hitro grima. Sladnice nam je uspelo pobegnati temu dežu. Malo smo mokri, ampak nič za to, ker nosimo Kiki majco. Kiki Fabi Pika Shop, vzemi si svojo, da se prodajajo. Ko vroče žemljica v pekarni? Naš žar pa tamle sameva, čaka na Kikija pa na lepo vreme, da bo spet se kaj gor ubarnelo. Vse Kikija poznate, ne? Kiki rad peče, njom, ko bi Kiki brez žara. Več kot 50% ljudi, ko gleda zdaj tudi video, niste naročeni na naš kanal. Kaj to pomeni? Niste obveščeni v videah, ko jih mi gor naložimo. Naročnina je za to in to samo pomeni, da si obveščen naslednjič, ko mi naložimo video. Hitro stisni naroči se ali pa subscribe, klikni pa se pridruži Kiki Familyjo. Skupaj zmoremo več, kmalo bomo dosegli 40.000 naročnikov. Za 40.000 naročnikov bomo pa naredili en veliki giveaway. Splača se, ludeki! Pa ete, kak dježe glije, Sanja! Je nič tema, pa mi je za Sančelo krenila v trgovino, ker še nekaj rabimo za nakupit, pa preobleč se morem, ker sem cel moker, in šibajmo! Vidite, zdaj je pa neho dežit, ko smo šli iz prehoda! Ja, tote maske, na tote maske sem jaz tako vedno ponosen, ko jih takle gor dam, ooooo! Pa se pa fleksam, ko gledam ljudi tam okoli. Jaz nosim Kiki, kaj pa ti? Tote maske so res ene izmed najboljših mask, kaj smo jih naredili, pa še brendirane so. Če čejte imeti eno tuto Kiki masko brendirano, idi na našo spletno stran kikifamily.shop, kjer pravijo, da bo četrti val korone prišel. Te pa bodi saj v stilu, te ne, zami si Kikija. Mi smo toliko v tuti trgovini, da bi nam že mogli plačuvati nekaj. Za tvojega kužeka bomo kupili hrano.
iskreno. samo kužeka bomo pa kupili čez par let, ne? Ja, tako da lahko, jaz... lahko se že prevajaš, kaj ga boš hranila, ne? Ljubi, pa jaz že imam kužeka, ko ga hranim. Ajo, jaz sem kužek. Hvala, da ste gledali današnji vlog, upam, da vam je bil všeč. Žal moram tule zaključiti vlog, nadaljuje se kar kmalo. Ne pozabiti se naročiti na naš kanal, če še nisi, obvezno lajkaj in vidimo se kmalo v naslednjem vlogi. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad, vidimo se, ajde, uživaj. Na polno, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.